Ja, tole je bila pa muzika naše mladosti in tudi mladosti mojih trenutnih gosti. Nimam ene, nimam dveh, nimam treh, ampak imam 4. In to so babnice iz inkubatorja Savinjske regije. Pozdravljene vse naenkrat. Dobro jutro. Dobro jutro. Ej, kak ste? Super. Zdaj ste frajerke, ne, sem čula, ker ste se kot inkubator Savinjske regije uvrstile med top 100 najbolj vodilnih inkubatorjev. Ne v Sloveniji, ampak v Evropi. Kaj pa to? Bravo! Ej, mislim, to pa je pohvala, ha? Ja, res je. Ja. In koliko ste prišli do tega? Sonja, direktorca, evo, dej bomo najprej tebi dali besedo, pa da poveš, koliko ste sploh prišli v bistvu do te točke, da, kaj to pomeni za en inkubator Savinjske regije stacioniran v Celju? V bistvu, to je ful velik uspeh. Dekleta v inkubatorju smo zelo ponosne je tudi naša skupnost, ker v bistvu gre za to, da kako dela naša skupnost. To je lestvica najboljših inovacijskih središč v Evropi. Po lestvico definira Financial Times in se gleda v bistvu, kakšni so startupi, kakšni startupi pridejo ven, kakšni so uspehi, kakšni podporni programi izvaja inkubator, kakšno partnerstvo ima, in moram reči, da smo tu res ponosni na to celotno skupnost, ki jo inkubator gradil skozi vsa ta leta. Predvsem pa leto 2025, na katero se nanaša ta lestvica, smo zelo ponosne, ker smo tudi leta 2025 naredili prvi pospeševalniški program Zero to Founder, kjer smo lahko tudi nekaj sredstev podelili najboljšim idejam. Pikice. Ja. Ampak brez Sonje to nič ne bi bilo. To ni Sonja res, je ne. gonilo tega, idejni vodja, mastermind, kakorkoli se temu reče. Sonja je zdaj zrasla za 2 cm. Ja. Okay, jaz moram reči, da organizacija dela dobro, tako dela ekipa. Tako da jaz sem res ponosna na kako ekipo imam, punce smo, fajn se zastopimo in se mi zdi, da je to tudi, bom rekla, ena dodana vrednost in naši člani, naša skupnost to čuti. Zaradi tega lahko oni tudi rastejo. No, zdaj bom jaz najprej vprašala naš inventar tule, Iva, Ana. Dobro jutro še tebe enkrat. Daj mi sem nekaj povej. Ti si pač imaš najdaljši staž v inkubatorju Savinjske regije. Ampak kaj sploh inkubator je? Ker se veš, mi inkubatorje poznamo za nedonošenčke, ne? Zdaj, a so to tudi poslovni nedonošenčki, ki jih vi sprejmete medse, ali na kak način inkubator deluje? Kdo pride lahko k vam? Ja, nekateri tudi so, ne? Pač v prvi vrsti je pa to ena naša velika skupnost, podjetniška skupnost, da se prav razumemo, k nam pridejo z neko inovativno idejo in mi jim potem pomagamo, da ta ideja hitreje zraste, hitreje pride na trg in se čim prej začne obračati in dela denar, ne? Saj to je v bistvu najbolj pomembno. More money, pa več problemov, baje. Ampak, imate ful uspešnih start-upov, v bistvu za sabo lahko rečemo, oziroma ki ste jih nekako vi spravili k sebi. Eden od teh je bil recimo tudi Renato, ki smo ga gostili pretekli teden. In pa imeli smo že tudi 2 dekleti, ki se ukvarjata z organizacijo dogodkov. In kakšni start-upi so recimo pri vas uspeli? Vem, da niste zdaj ozko usmerjeni, ampak ste kar široko usmerjeni. Tako da zdaj 2 smo že spoznali, kaj še mogoče pri vas najdemo. Barbara? Jaz. V bistvu pri nas je res tako, nismo nič sektorsko omejeni. Pomembno je, da je nekako ideja prepoznana kot inovativna, drugačna in da ima potencial, da bi lahko pač taka kot je, uspela kot biznis na koncu koncev. Takih je zelo veliko, recimo naši sektori pokrivajo vse, od kmetijstva, logistike, vesoljskih tehnologij, cyber security, kibernetska varnost v slovenščini, imamo prehranska dopolnila, pa poznani miksi, ki smo že prej o njemu govorila. Miksi je najboljša pogruntavščina ever. Tako da kar nekaj v bistvu IT-jevcev, tako da res lahko vsak najde v bistvu svoj prostor in razvija. Torej, če potegneva črto, če mene recimo na radiju danes odpustijo in imam jaz eno super idejo, jo lahko pridem razvijati k vam. Ja, sami bomo neprijetno vprašanje postavljali. Tako, ko je neprijetno prideti na trg. Ja, zato, da v bistvu soočimo tistega z njegovo idejo,
kaj se mu bo zgodilo, ko bo začel prodajati, a ne? Ker to ni lahek prehod in to pač na vse te take stvari mi pripravljamo pač te naše podjetnike. Ok, super. Naredimo malo pauzice. Ja. Nadaljujemo zdaj z Pink Floydi, povemo, kakšno vreme nas čaka, pa se vrnemo še s kakšno zanimivo informacijo, koga boste še sproducirali na ta podjetniški svet. Smo nazaj v studiu Radia Fantasy in z mano so same podjetnice. Ženske, lahko rečem, da na področju moških so nekoč rekli, ampak očitno se zadeve spreminjajo. Inkubator Savinjske regije in pozdravljam, bom šla tako, Nušo, ki skrbi za social, Iva Ana, Sonja Majcen, ki je direktorica in pa seveda tudi Barbara iz inkubatorja. Dobro jutro še enkrat. Dobro jutro. Sej ste kar zgovorne, no, za tako zgodno uro, ampak sej tak čas ste že ponavadi tudi delovne. Zdaj, inkubator Savinjske regije smo rekli, da v bistvu pri vas spodbujate podjetništvo, predvsem pa start-upe, kar pomeni, da če ima nekdo super idejo, lahko pride k vam in mu jo pomagate razvijati. Ampak kaj vse pa nudite recimo meni, če pridem k vam za super idejo? Je to prostor, mentorstvo, še kaj drugega, finance mogoče? Ja, Sonja? v bistvu, ja. Prvo je, da se naredi neka analiza ideje, ali je ideja inovativna. Ne. Tu bom rekla, je včasih mogoče nekateri noče tega slišati, ne. Se poda konkreten feedback na to, ali je ideja inovativna in če ima možnost nekega globalnega uspeha. Tudi če nima, iščemo možnosti, da idejo spreminjamo, mi rečemo temu pivotiramo na ta način, da pa bo najdla kupce in da bo mogoče uspešna. Ljudi damo oziroma podjetnike damo v nek mentorski program, iščemo ustrezne mentorje, ali smo to me, ali so to nekdo iz naše skupnosti, iz našega partnerstva, imamo, bom rekla, kar veliko število mentorjev, ogromno partnerstev, tudi s tem namenom smo razvili inicijativo Tehnohub Celje, ki ga delamo skupaj z podjetji kot je Etra, Balmar, Metaltech, Mbit, kjer v bistvu ta neka znanja in izkušnje med sabo delimo. In to je v bistvu tudi to neko bistvo inkubatorja, da naše podjetnike povezujemo že z nekimi ustaljenimi praksami, z nekimi podjetji, ki so že vrsto let na trgu, da ta podjetja pri vrsti naši startupi dobijo neko znanje, neke izkušnje, neko dobro mentorstvo. Ta podjetja, bolj izkušena z že neko tradicijo, pa dobijo nek pogled v neka nova znanja, neke nove tehnologije, neke nove trende. Hkrati je pa tu, bom rekla, tudi inkubator Savinjske regije en dober kadrovski bazen talentov. Ej, kaj pa sem jaz čula nekaj, da so dobri klici iz vesolja? Kaj to pomeni? Ja, v bistvu naš inkubator je tudi kar aktiven na področju vesoljskih industrij. Ja. Torej, lahko gremo v vesolje z inkubatorjem Savinjske regije? Imamo eno res dobro sodelovanje s podjetjem Balmar iz Celja. To je podjetje, ki je zelo aktivno na področju vesoljskih industrij, tudi mislim, da je med prvimi, ki je pridobil šifro za razvijanje projektov v okviru Evropske vesoljske agencije. In v bistvu, bom rekla, to je prvo podjetje, ki je zaznal ta kadrovski in inovacijski potencial inkubatorja in prišel v inkubator, naredil predstavitev, kaj so možnosti sodelovanja in iz tega se razvijajo še danes neka nova sodelovanja, neki novi projekti, neke inovativne rešitve tudi za vesolje. Ja. Barbara, zdaj ti v vesolje ne bo šla, ker te imamo preveč radi tukaj, ja. Ampak me pa vseeno zanima ena stvar, kar se tiče zdaj teh top 100, kjer ste se znašli. A ste mogoče dobili tudi kako finančno spodbudo glede tega, ali je to samo zgolj za enkrat naziv in strmite še k boljšemu uspehu, da boste med top 10 mogoče naslednje leto? Kakor jaz vem, je to sam lestvica, ne, tako. Ker ne vem, če vedno prenaša sam dobro, ne, ko te enkrat dajo na to lestvico, pol hitro pridejo kaki, ko te začnejo kopati, ampak kar naj kopljejo, Sonja, ne, nič ne bojo našli. Zdaj, Ana, Iva, ti si tista, ki, oziroma Ivana, oprosti, Ivana ti bomo zdaj rekli ponovno. To pa ne. To pa ne. Ti si tista, ki imaš najdaljši staž, ne. Povej mi vseeno, koliko startupov recimo je šlo že čez tvoje roke, v narekovajih, koliko si jih že sproducirala v tem času? Ker od 2013 dejansko inkubator Savinjske regije obstaja. Tako. Zdaj smo leta 2026, se pravi 13, kaj je padla. V 13 letih ste verjetno sproducirali že kar nekaj.
Ja, veliko je bilo že nekih inovativnih idej, inovativnih posameznikov in pa podjetij, koliko je bila neka številka, vse skupaj zdaj na pamet. Statistiko hočeš imeti. Statistike nimamo, ampak zdaj trenutno imamo okrog 60, malo več kot 60 članov, no, ki so aktivni v našem okolju. Se pravi, ali imajo najete prostore, ali pa imajo svoje prostore, pa nam hodijo po neko podporo. Tako da to so neki redni člani, ki so trenutno v naši skupnosti. Ali je starostna omejitev vaših članov? Sorry, ker to me bo vsak vprašal. Ja, za podporo, ja. Brezplačno podporo je starost do 5 let. Podjetja govorimo. Ja, starost podjetja do 5 let. Če pa bi se zgodilo, da imamo kakšen scale-up, to so podjetja, ki imajo res eksponentno rast, tudi njih vzamemo, ampak mora biti ideja že z nekim dogajanjem na globalnih trgih. No. Okay, ampak starostna omejitev za posameznika, ki pride z idejo, pa verjetno je ni. Ne, to pa ne. Okay. No, mene bolj ta starost zanimala. Za podjetja, veš, pač ono. Vsega še nimam, ga bom pa imela. Pri vas vem, da se odvija tudi veliko ostalih zadev, ki jih gostite. Tudi recimo Poni je eden izmed takšnih projektov, kjer je pač tudi možnost zaposlovanja. Je še kakšen tak projekt, ki mogoče pa zdaj prihaja, pa je morda zanimiv za naše poslušalce? Ja, v bistvu v lanskem letu smo se prijavljali na kar nekaj različnih projektov oziroma programov z različnimi projekti in tako da vstopamo recimo v letošnjem letu bolj intenzivno tudi na področje kmečkega ekosistema, kjer bomo mogli, v bistvu, kjer bomo organizirali različne delavnice na temo marketinga, brandinga in pač ja, gre za vključevanje ekosistema iz občin Celje, Laško, Vojnik, Štore, tako da se v bistvu tudi na tem, bom rekla, lokalnem nivoju povezujemo in pomagamo, da bi pač naše okolje postalo bolj prepoznavno tudi po teh izdelkih, produktih. No. Tako da, ja, recimo to je ena od stvari, ki bi mogoče bila najbolj blizu poslušalcem, ki še niso nič v podjetništvu, ampak vseeno o tem razmišljajo, pa mogoče imajo že kako stvar, obrt, ki se jo grejo doma. Okay, Nuša, da še tebe izkoristimo. Zdaj boš povedala, pa kje najdemo vse dodatne informacije, kdo je kontaktna oseba pri vas, če ima slučajno zdaj kak naš poslušalec zelo super idejo, na koga se lahko obrne, kam pokliče? Ja, vedno se lahko obrne na naš mail info@inkubator.si. Vedno je ena od punc odzivna, res to je naša tak neka meni osebno super točka, ker vedno je ena na tistem mailu in vedno se takoj vidi in prebere in odpiše. Drugače pa nas lahko najdejo tudi na vseh socialnih omrežjih, na naši spletni strani, tako da kakorkoli bodo želeli, bodo lahko prišli stik z nami. Seveda pa lahko pridejo tudi k vam, potrkati na vrata. Kje se nahajate? Na Mariborski cesti 7. Mikrofon, prosim. Na Mariborski cesti 7. Kjero nadstropje? 3. nadstropje, z dvigom, takoj ste pri nas. To je to. Punce, hvala za enkrat in se vidimo s kako super idejo pri vas na inkubatorju Savinjske regije. Hvala, vabljena. Pridite še kaj. Čau. Čau.